V Murski Soboti je bil na sporedu obračun med domačo Muro in Domžalami. Oboji so v prejšnjem krogu izgubili, Mura pri Mariboru 3-1, Domžale pa doma proti Gorici 1-2. Vendar tekmo so bolje začeli gostujoči nogometaši, tole je že prva priložnost in sumljiva situacija. Padal je Radovanović, vendar glavni sodnik Juk ni pokazal na bilo točko. Potem pa prva priložnost še domače ekipe, Nusmir Fajč, najnevarnejši domači napadalec, je takole streljal, a na pravem mestu Vidmar, ki je ohranil svojo mrežo nedotakneno. Še ena priložnost za Domžalčane, podaja v kazenski prostor, nekoliko prekratek pa najprej Radovanović, potem pa še nekaj zmede pred brati, vendar Lukjo je dobro odnesel, žoga je končala v kotu. Kmalu pa so Domžalčani povedli v tele akciji proti koncu prvega polčasa, lepa žoga Živca na drugo vratnico, kjer je bil sam Krcič in postavil izid polčasa 0-1. V drugem delu pa vendarle tudi nekoliko boljša predstava domačih nogometašev. Tule je že priložnost za izenačenje, neobranljivo pa je zadel Nusmir Fajič in zatresel mrežo za 1-1. Lep zadetek tega nogometaša po podaji Repa. Muraši so bili aktivnejši na začetku drugega polčasa in Dragan Jelić je dosegel debi v dresu Mure. Takole je zabil prvenec v 63. minuti in popeljal Muraše v prednost z 2-1. Še naprej zmeda v domžalski obrambi, to je spet izkoristila domača ekipa. Razjezil se je Nejc Vidmar, vendar Nusmir Fajce ni obremenjeval in takole zatresel mrežo za 3-1 in kazalo je na preobrat in zmago domače ekipe, vendar Domžalčani se niso predali. Takole napaka v domači obrambi in odličen strel Zatkoviča za 2-3. Mitja Zatković, prvi gol v drugem delu prvenstva tega nogometaša, potem pa še ena dolga žoga in dobil je skok Živec. Potem pa potegnil in takole udaril še z razdalje s pomočjo vratnice, pa zadev za 3-3. Do konca tekme bilo še 7 minut in Domžalčani so bili aktivnejši. Tole je že priložnost za Geriča, odličen strel in še lepša obramba Luka, ki je žogo izbil kot. Po kotu velika priložnost za Ekbejša, ki je streljal z golove črte, je odbil le Dodlek, potem pa rdeči karton za Jako Ekbejša, takole dobil še drugi rumeni karton in bil izključen, vendar to se v domžalski igri ni poznalo. Liridon Osmanaj, rezervist, ki je prišel v igro v tem drugem polčasu, s temle čudovitim golom zatresel mrežo za končni zid tekme. Mura Domžale 3-4 in pomembna zmaga po dveh porazih za domžalske fante, medtem ko še en poraz za Muraše.